plešeš, piješ, fukaš. Zabava, uživanje, punce i seks. Tko, prideš u diskoteku pa se sprostiš, a ne? Napiješ se ga. Ja ne vem, pleše, pije, zabava, tko? Pa ne vem, kaj. Kaj, pije se ga pa veseli smo si, to je to. Ja, konc hudo, ne? Ja ne vem. Vse, kaj? Vse. Vodka, džin. Šampanjac. Udara u glavu ko šampanjac. Njeno malo glatko crno koleno. Oboje po moje, no, oboje stransko, ja, ampak po moje mogoče kdaj bolj fante, ampak je to. Punce 100%. Punce, ja. Zato potrebne skozi, hočejo pust. Punce, kakšen način? No, vse načine. Kaj, sem bolj tako se oblačim, pa tako, ne? Pa kot hodijo ven, ja vem, se bolj napijejo, pa. Čakujem, ne vem, kakšno žensko družbo, ne, tako. Zdaj plesala z mano, če neš druzga. Jaz kaj pričakujem, to biti malo punce na zaj. Ja ne vem, kaj, sem da kakšno spoznamo, ali pa kaj. Ja, valjda, čim več bojim.